Lepo zdrav, spoštovani in spoštovane. Kar se tiče cestne, avtocestne povezave med severom Evrope in jugom, torej med Hamburgom in Solunom, smo prav Slovenci tisti, kjer imamo še nekaj malega neizgrajenega avtocestnega odseka. In sicer tukaj na Pirnski avtocesti je odsek med Draženci in mejnim prehodom Gruško je še vedno zgolj in samo cesta, ki smo jo izgradili v tam nekje v 70-ih letih prejšnjega stoletja. Kako je sedaj z gradnjo, ki se je pričela sredi oktobra in naj bi trajala vse tja nekje do leta 2018, pa v pogovoru z tremi sogovorniki in sicer najprej z direktorjem projekta pri Darsu Bogdanom Vreznarjem in dvema županoma lokalnih skupnosti, kaj tudi to je pomembno, kako lokalna skupnost reagira na tako pomemben in morda tudi celo krut poseg v prostor. Tako je. Mi smo pravzaprav začeli z deli že začetka avgusta, takrat, ko je bil izvajalec uveden v delo in danes so seveda, kot vidite, dela že v polnem teku. Tisto, kar se je dogajalo avgusta, vse do uradne postavitve temeljnega kamna, seveda je bilo nekaj druga, zdaj pa vidim, da že počasi trasa dobiva svojo podobo. Ja, na začetku se je začelo bolj na delih, kjer se izvajajo premostitve, se pravi na izvajanju nadvozov. Sedaj se pa seveda že vidi tudi obris bodoče trase, delajo se že, aktivnosti se vršijo tudi že na samem avtocestnem trupu in to bo vedno bolj intenzivno vidno tudi na terenu. Gledalcem malo povejo o samem projektu, torej tale del trase, ki je z nama in tudi iza kamere, sodi v ta prvi del, nosilec tega projekta vrednega okoli 54 milijonov je SGP Pomgrad. Kaj se tu dogaja? Ja, trenutno smo na gradbišču takovane prve etape avtoceste Draženci-Gruškove v dolžine 7,26 km. Dela izvaja konzorci slovenskih podjetij na čelu z SGP Pomgradom, pri čemer so ostali izvajalci še cestno podjetje Ptuj, CGP iz Novega mesta in pa Gorenjska gradbena družba. Vrednost tega dela je dobrih 56 milijonov evrov, brez to ni vključen davek na dodano vrednost. In predvidoma bomo končali v 28 mesecih po uvedbi v delo. To konkretno pomeni novembra leta 2017. To pomeni, da bodo pravzaprav že lahko po tej trasi se za božične novoletne praznike peljali turški, grški zdomci domov, pa še kdo drug, ne? In seveda poletna sezona bo tudi 2018 že lažje prenosljiva. Tako je. Leta, kot ste omenil, božični prazniki 2017 bojo že prevozni, bo že prevozna, tako da se bo pravzaprav tisti del, še manjkajoči del, se bo skrčil na samo slabih 6 km avtoceste, koliko še potem ostane do mejnega prehoda. Je pa treba povedati, da seveda je v planu, da se bo takrat močno gradilo že tudi naslednjo etapo, pomeni naslednjih 5,8 km do mejnega prehoda Gruškovje, saj planiramo, da bomo že v kratkem lahko podpisali pogodbo z izvajalcem tudi za tista dela in tista dela potem nekje bi se naj do sredine ali pa rečemo do druge polovice leta 2018 tudi tista dela končala. Ta odsek 5,6 km, če se dobro spomnim, ne, dolg. Prvi je 7,25. 7,25 km. Razen samega cestišča, koliko je tu nadvozov, podvozov, kakih drugih, bom rekel, prometnih rešitev? Ja, na prvem delu teh 7,25 km seveda ni samo avtocesta. Glede na to, da mi za to avtocesto v celoti povozimo oziroma prekrijemo sedanjo glavno cesto, se pravi, kasneje te glavne ceste ne bo več, je v planu izgraditi tudi novo vzporedno cesto, ki bo cesto, nadomestila to glavno cesto, tako da bo pravzaprav omogočila tudi krajanom uporabo necestninske ceste, se nam to konec konca nalaga tudi zakon. In seveda bo ta cesta, vzporedna cesta, ki bo pa tako kot ste omenil, imela značaj regionalne ceste, omogočala tudi dostope do njihovih domov, zemljišč,
in ostalih obcestnih površin. Gradimo seveda tudi premostitvene objekte, dosti premostitvenih objektov je na tem delu, gre za nekaj nadvozov in podvozov, podhodov tudi. Namreč, kakšen tunel mogoče? Tunel na prvi etapi ni. Tunel se pojavi na drugi etapi, dolžine cirka 150 metrov. Namreč te premostitve, ti nadvozi, podvozi, so tista stvar, ki jo pravzaprav lokalni prebivalci najbolj čakajo. Že v času načrtovanja in umestitve prostor je rečeno, da je pravzaprav najpomembnejša stvar, ki jo lokalni prebivalci tako težko čakajo, so ravno te premostitve preko avtoceste. To je sedaj se pokazalo tudi pri v poletnih zastojih, ko se praktično ni dalo prečkati z ene strani na drugo stran glavne ceste zaradi nenehnih kolon in se je po pripovedovanjih lokalnih prebivalcev včasih tudi 15-20 minut čakalo, da so lahko šli z ene strani na drugo. In to je tisto, kar pravzaprav najbolj čakajo in s tem so tudi te njihove, rečemo, velike želje najbolj izpolnjene. Kolikor vem, je tu zraven finančne injekcije Evropske investicijske banke, ne? Med drugim tudi še čakate nek kredit pa oziroma neka nepovratna sredstva iz evropskih virov, ne? Deloma pa tudi sami financirate. Tako je. Finančna konstrukcija nekako zgleda takole, vrednost celotnega projekta glede na potrjen investicijski program znaša 194 milijonov evrov brez davka na dodano vrednost oziroma slabih 250 milijonov evrov upoštevajoč tudi davek na dodano vrednost in stroške financiranja. Od teh sredstev smo že pridobili 3,3 milijone evrov za izvedbo projektov iz tako imenovanih TEN-T sredstev. Nadalje pričakujemo cirka 63 milijonov evrov sredstev iz kohezijskih skladov Evropske unije iz naslednje finančne perspektive 2014-2020. Planirani so krediti Evropske investicijske banke v velikosti cirka 100 milijonov evrov, ostalo so pa lastna sredstva Darsa, tako da pravzaprav bo Dars tukaj dosti sredstev dobil iz Evropske unije. Zdaj, če rečemo, da bo teh cirka 63 milijonov plus 3, ki smo že dobili, gre za kar velik del sredstev, ki bojo pridobljena kot nepovratna sredstva. Tule za vami, vidim, se odvijajo arheološka izkopavanja. Ali morda takšne posegi ne bodo vplivali na dinamiko gradnje? Ne, arheološka izkopavanja so, bom rekel, kar že v drugi polovici del. Na tem odseku so na podlagi predhodnih arheoloških sondaž bila obgotovljena velika območja, kjer jih je treba arheološko preiskati. Gre za preko 17 hektarov zemljišč, ki jih moramo preiskati po principu arheoloških zaščitnih izkopavanj. Tako da smo s temi deli začeli že pred izvajanjem gradbenih del in moram reči, da so arheologi uspešno opravljajo delo in sproti čistijo področja pred gradnjo, tako da gradnje do sedaj niso virali in je tudi v nadaljevanju ne bodo. Ko sem se pripravil na najem pogovor, ne, sem na spletu zasledil informacijo, da so Hrvati pred dnevom dvema nazaj odprli odsek avtoceste od Zagreba proti letališču Pleso, ne, ki naj je bil najdražja investicija, kar se tiče avtoceste in sicer okoli 20 pa nekaj milijonov evrov naj bi stal kilometer ceste. Potem pa primerjava, povprečna cena, slovenska cena za kilometer avtoceste tudi tukaj naj bi bila okoli 17,5 milijona evrov. Ja, to najbolj ne drži. Povprečna cena slovenske avtoceste ni tako visoka. Mislim, da se giblje okoli 11 milijonov evrov. Ta kilometer dejansko bi naj po vrednostih investicijskega programa bil dobrih 16 milijonov evrov, ampak moram pa tu podariti, da so to vrednosti iz investicijskega programa. Sedaj v fazi pridobivanja izvajalcev gradbenih del in že tudi nekaj podpisanih pogodb ugotavljamo, da so bile vrednosti v investicijskem programu dokaj visoko zastavljene. Opažamo, da so sedaj te vrednosti dosti niže.
ponudbe izvajalcev so bile dosti niže in se seveda posledično niža vrednost, končna vrednost, ocenjena končna oziroma predvidena končna vrednost gradbenih del in seveda s tem bo padla tudi vrednost po kilometru zgradnje avtoceste, tako da bo kar precej nižja od te, ki je bila v investicijskem programu ocenjena. Menda, no, pri Hrvati govorim, naj bi tretjino vrednosti naložbe pomenilo zgolj odkup zemljišč. Pri nas je verjetno situacija drugačna. Pri nas je ta situacija drugačna. Vse na tem delu je bil ta procent dost nizek, če izhajamo iz vrednosti, kot sem jo prej povedal, skupne vrednosti projekta in vrednosti zemljišč, ki smo jih imeli za nakupom zemljišč, se vrednost zemljišč pri nas giblje pod 10%. Še nekaj me zanima, ker sem zopet zasledil, ker pa sem prebiral in poslušal, gledal v pripravi na najem pogovor, menda, ne, naj bi se v nekaterih objektih zasebnih stanovanjskih hiš pojavile neke razpoke in da naj bi bila to posledica gradbenih del tukaj na trasi. Ja, res je, da smo v preteklih dneh dobili z strani dveh ali treh stanovalcev na področju Lancove vasi obvestila, da bi naj njihove hiše nekoliko spokale oziroma naj bi se že obstoječe razpoke nekoliko povečale. Takoj smo šli preko izvajalca, ki je pravzaprav odgovoren za to v ugotavljanje, ali je to res oziroma morebitnih vzrokov, tako da zaenkrat pregledujejo to stvar, pripravljajo poročilo ogleda in nimam še končnih podatkov, kaj so ugotovili. Je pa možno seveda, da so hiše, ki so tudi nekatere precej stare, bom rekel še iz časa, ko se ni gradilo tako kvalitetno kot danes, mislim, da se med temi celo pojavila ena hiša, ki je še iz butane gline, se pravi res praktično brez temeljenja, brez vsega narejena. Je možno seveda, da se kakšna razpoka pojavi. Tu treba podariti, da so te stvari seveda na odgovornosti na strani izvajalcev. Oni so v skladu z pogodbenimi določili tudi primorani to svojo morebitno povzročeno škodo zavarovati. To so tudi storili, mi imamo njihove zavarovalne police in v primeru, da bi se skazalo, da so povzročili neko škodo, da so povzročili razpoke na hišah, seveda je strošek teh sanacij, odpravljanja teh vzrokov na njihovi strani. No, zdaj pa se vrnimo k tistemu, kar je verjetno skoraj najpomembneje, v kakšnem sožitju, v sinergijskem sožitju bivata ti dve lokalni skupnosti, ti dve občini, po katerih teče trasa bodoče avtoceste. Ja, iz dosedanjih stikov z lokalnimi skupnostmi, z župani, moram povedati, da je to ta stik zelo dober, da zelo dobro sodelujemo. Župani so bili pravzaprav nenehno vpeti že v faze odkupa zemljišča, razgovore z krajani. Povedati je treba, da smo na trasi odkupili 31 objektov, da smo preselili 19 družin, in seveda brez dobrega stika z prebivalci, z župani, bi to zelo težko opravili v tako kratkem času, kot smo to naredili. Tako da, moje mnenje je, da delamo z roko v roki zelo dobro in mogoče bojo pa kaj več o tem tudi župani povedali, sej kako pa vprašal, oni to vidijo, vprašal, ampak ja. Moram reči, da z našega zornega kota je to sodelovanje, lahko rečem, kar zorno. A veste, kaj je čisto tako iz, bom rekel, zgodovinskega spomina nazaj, mi je bilo hudo, ko sem videl, da se podira tudi nekdanji motel Podlehnik, ne? Tam smo v preteklosti kar dosti kako dobro kavico spili in tako dalje. Tudi kakšne kremšnite so bile dobre pri njih. Tako. Ja, tako je, mi ta motel podiramo, trenutno je tako nekje na polovico podrt, pol še stoji. Je pa res, da ta motel že dve leti ni funkcioniral, tako da mi tu neke škode nismo povzročili, tudi zaradi našega rušenja ne bojo ljudi ob kakšno kavico ali kremšnito. Odkupili smo kompleten kompleks, ki ga je imel Petrol na tem mestu, se pravi tudi obe benzinski črpalki in motel, ruši se vse v celoti. Bo pa na tem mestu nastal novi oskrbni center, sicer ne na takem nivoju kot ta, se pravi, novi oskrbni center bo zajemal oboje stranske benzinske črpalke z trgovino in manjšo restauracijo na obeh straneh.
velikim parkiriščem, tudi izločitvenimi površinami za kamione, motela pa ne bo. In na koncu, vreme je pomembno, ne, kar se tiče gradnje. Zelo pomembno, za cestarijo je vreme zelo pomembno, trenutno nam zelo služi, upamo, da še bo do novega leta dosti takšnih lepih dni, tako da bo izvajalci lahko izkoristili ta čas, maksimalno izvedli dela in seveda dosegli neko ustrezno realizacijo, tako da bo tudi pri njih... In novembra 2017 se peljamo. Novembra 2017 pa mora biti otvoritev tega prvega dela in seveda puščeno v promet. Vse dobro. Hvala lepa. Mi pa seveda zdaj še pobaremo tudi kako in kaj vpliva gradnja avtocestnega odseka Draženci-Gruškovje tudi na življenje lokalnega prebivalstva v obeh občinah. Prvi župan, ki sem ga dobil pred mikrofon, je Friderik Bračič, župan občine Viden. Povejte mi, tak, bom rekel, zelo grob narekovajo poseg v naravo, kot je izgradnja avtoceste, je seveda lahko pri lokalnem prebivalstvu, pri tukajšnjem prebivalstvu doživel tudi morda kakšne negativne odzive. Je bilo kaj morda protestov ali pa kakih civilnih pobud, da tega ne bi delali? Ne, civilni pobud na to gradnje avtoceste ni bilo. Vsekakor v tem času vmešanje v prostor tega projekta je bilo zelo veliko sestankov na občinskem svetu, na krajevnem svetu, na debatah oziroma pogovorih v vsakem prostoru, lokalu in tako naprej, kdaj se bo ta cesta začela. In te termine vemo, da so se predstavljali iz leta v desetletja, lahko rečem, tako da že ljudje so v zadnje časa že pričakovali težko, da se bi ta projekt začel delati. Uh-huh. Seveda, ta projekt prinaša verjetno lokalnemu okolju tudi neke pozitivne učinke, namer kako zaposlitev, morda tudi več prometa v gostinskih lokalih, podobno. Ja, vsekakor. Tako veliki projekt, kot je ta, vsekakor, da se v okolju dogodi, lahko reče še enkrat, v deseti leti ali pa stoletji, mogoče v tem primeru tukaj. Tako da tu so vsekakor tudi možne razne razne izzive na področju kakve zaposlitve. Normalno, gostinci tudi imajo svoje delež z trgovine, prav tako, tako da ja, tu je vsekakor je ena predložnost, da se tudi iz tega projekta nekaj doda kot neka dodana vrednost okolju. Prav gotovo ste na občinskem svetu kar nekajkrat imeli v razprave tudi izgradnjo avtocestnega odseka. Vsekakor, velikokrat. To je bilo, lahko rečem, da so leta, ko se ta projekt nastajal, so bile velikokrat pobude svetnikov, vprašanja, potem razprave na osnovu tega, tako da vedno je bilo ta zadeva je tekla in še tudi sedaj, ko se ta projekt izvaja, je potrebno občinskem svetu vedno poročati o poteku te gradnje. Se pravi, investitor, torej DARS, izvajalci so vam vedno na razpolago, ko imate vi na občinskem svetu vprašanje izgradnje, da vam pojasnijo zadeve? Ja, res tu moram priznati, da so vedno pripravljeni sodelovati, ali v smislu kakega odgovora preko telefona, elektronskega pisanja in tako naprej, kot tudi neposredno na kakih sestankih, ki so potrebni, da se obvešča javnost, v kateri fazi je kakaj projekt ali mogoče kje, kakaj problem nastaja na področju nekega dela prometa in tako naprej, tako da smo tukaj, sodelujemo vedno. Bolj v šali kot zares, ker vseeno gre za območje, ki je izredno kmetijsko močno, ne, živinoreje in tako dalje. Ali se je že zgodilo, zopet v šali vprašam, da je kak kmet dejal, da zaradi brnenja strojev, gradbene mehanizacije njegova krava več nima mleka? Ne, do zdaj še tega ni bilo. Mogoče se bo tudi to pojavilo, ampak jaz mislim, da ljudje razumejo, da taki projekt je bil pričakovan in željen, zaželjen, tako da tudi včasih morajo kaj tu in tam sebe zadržati, ki bo mogoče v drugem primeru tega ne bi. Ne. In ko bo 2017 stekla tule, stekel promet? Ja,
takrat, ko bo stekal promet, bo ta kraj imel drugačno podobo, kot ima sedaj, in drugačno podobo, kot je imel v preteklosti, in drugačno podobo, kot je imel pred 30-40 leti. In so tudi novo regionalno cesto? Vsekakor. No, to hočem povedati, da bo to imel novo, moderno regionalno cesto, avtocesto, ki bo, bo lahko rečem, primerna in se bo vklopila v promet ta v evropske merilo, tako da bo tudi ta del 13-kilometrski, ki je bil do sedaj, bom rekel, vse prej kot primerno temo, bo imela prometno povezavo z evropsko, z evropskimi državami. Kaj vam na koncu ne povem? Vse dobro, vam in občanom občine Videm. Hvala lepa. Pred mikrofon sem povabil še enega predstavnika lokalne skupnosti, tokrat župana občine Podleknik, Marka Malčiča. Povejte mi, tale poseg v naravo, v prostor pomeni kar precejšen stres tako za lokalno skupnost, kot za prebivalce. Kako ste ga pri vas prijeli? Dejansko smo se tega posega začeli zavedati še kome sedaj, ko so dejansko že stroji tukaj, ko vidimo vso to razdajanje v naši podlehniški dolini. Seveda smo ves čas vedeli, da bo to velik poseg, da bo pa tako z takšnimi vplivi na samo okolje, seveda pa vidimo komaj sedaj. Res je, da smo komaj čakali na to in veselimo se že tega, da bo projekt zaključen, kajti ravno to, kar vidimo tukaj za nami, takšni nadvozi so manjkali na tej trasi in to je edini nadvoz v tej naši občini, pa še ta ni bil namenjen občanom, temveč zgolj govedo, ki so ga vozili tukaj čez na pašo. In to je bilo tisto, kar je nas gnalo k pobudam za čim prejšnjo izgradnjo avtoceste, da lahko varno prečkamo to našo dolino, ki nam bo sedaj tudi avtocesta še bolj razdelila, ampak seveda zdaj bodo pa varna prečkanja zagotovljena. Res pa je, da bomo imeli kar nekaj manj doline, kot smo imeli do sedaj, na to se bo treba navaditi in takšno pridobitev je imati kot izziv, kajti v občini Podlehnik dobimo dva avtocestna priključka in na nas je seveda, da bomo poskušali oziroma znali privabiti vse tiste, ki bodo tu skozi potovali in teh ni malo, veliko jih je izven območja avtoceste in jim ponuditi naše lokalne ponudbe, tako turistične kot gospodarske, jih privabiti v našo lokalno skupnost in izrabiti to, kar nam je dejansko zgrajeno, tudi kot poslovno priložnost za vse nas, na račun tega seveda, da bo poseg v okolje, ki pa je velik, vse to tukaj povzročil. O tem, kar ste pravkaj govorili, kakšen je pa odziv med tukajšnjim, bom rekel, prebivalstvom, med podjetniki, kmeti, a se zavedajo priložnosti, ki jih ponuja ta projekt? Ja, odzivi so različni. Seveda, prvi je, da smo veseli, da prihaja avtocesta, kajti komaj smo jo čakali, kot sem prej rekel, zaradi samih varnih prehodov, zaradi izboljšanja okolja, kajti pretok bo hitrejši, onesnaženje bo manj, končno se zanimimo vrst, ki so bile vsako sezono zelo dolge in nestrpni smo bili, kdaj se bo ta gradnja začela. Seveda druga stvar, ki je, smo nekako sočutni za našo naravo, ki bo doživela veliko rano in predvsem kmetje so na tem področju precej prizadeti, saj izgubljajo tiste dobre površine, na katerih so sedaj lahko gospodarili. Seveda zdaj teh površin ni, namenjene so širši javnosti oziroma širšenemu, ne samo družbenemu, evropskemu interesu in seveda treba si bo zagotoviti nadomestna kmetijska zemljišča in pričakujemo tudi v bodoče pomoč ministrstva za okolje, da bo lahko za sredstvi, ki so bila pridobljena z, namen, z plačilom spremembe namenosti, tudi namensko, tudi v občini Podlehnik in na področju Haloz, z temi sredstvi urejena nova kmetijska zemljišča, kajti kmetje želijo kmetovati in za kmetovanje rabijo kmetijske površine na asfaltu, žal krompir ne raste. Še ne raste. Ja. In seveda na nas je, da bomo se trudili vsi skupaj in poskušali jim pomagati, da dobijo nadomestna zemljišča, ki trenutno v Halozah zaraščajo in jih z določenimi ukrepi lahko začnemo tudi kmetijsko izrabljati, vendar zato so pa potrebna sredstva, da tisto, kar je sedaj nekmetijsko, lahko ponovno izrabimo v kmetijske namene. Ste že kaj potrkali na vrata, ne vem, državnega sklada kmetijskih zemljišč in gozdov, ministrstva za kmetijstvo?
Ne, o tem se še nismo pogovarjali, kajti dejansko smo do sedaj vse svoje napore vključili v to, da smo zagotovili primerno traso in pa da seveda se je gradnja začela. Tega posega, kot sem pa že prej rekel, smo se zdaj začeli tudi fizično zavedati in seveda zdaj se bo pa začela tista druga naša pot, da poskušamo vsem tistim, ki so zemljišča izgubili, seveda so dobili plačana, na domestnih pa ne, ampak predvsem kmetje rabijo druga zemljišča, da bodo lahko kmetovati in tukaj moramo najti skupni jezik tako z ministrstvom za okolje, kot tudi morda z skladom kmetijskih zemljišč in gozdov, ki pa je tudi na tem področju izgubil že zemljišča sam, tako da kaj dosti tudi sam ne bo moral prispevati. Tisto, kar pa je, imajo pa tako ali tako naši kmetje že v najemu in obdelujejo. Povejte mi, z investitorjem dobro sodelujete, torej z Darsom? Z Darsom dobro sodelujemo, že od samega začetka, ko so dejansko začeli se pojavljati na našem področju, smo seveda spostavili korektne odnose. Lahko rečemo, da je ta uprava, ki je trenutno v vodstvu Darsa, tista, ki se je do danes, jih moram pohvaliti, držala vseh terminskih načrtov, kajti, ko smo bila z kolegom iz sosedne občine Bračičem, prvič pri predsedniku uprave, Knezu, nam je podal takrat seveda za nas nekoliko oddaljene načrte, kdaj bo avtocesta zgrajena, ampak kot smo videli, so bili realni, kajti iz danes na jutri ne gre nič, ampak veseli smo, da se jih držijo, da se držijo dogovorov, da dobro sodeluje z lokalnim prebivalstvom, koliko se pač da, seveda vemo pa, da za vse se ne da tako poskrbeti, kot bi želeli, zato pa tudi apeliramo na njih, da poskušajo čim bolj na človeški način se obrniti do tistih, za katerimi še nimajo doseženih sporazumov, kar pa lahko rečem, da se nekako tudi vključuje v te naše pobude in da bodo v kratkem, upam, da v dobro vseh tako tistih, ki jim zemljišča ali objekte jemljajo in pa seveda države in Evrope dosegli sporazum, da bo dejansko za vse dobro. Povejte mi na koncu najnega pogovora, ali so se zaradi te umestitve v prostor avtoceste spremenila razvojna razmišljanja tudi konec koncev skozi razvojne dokumentacije občine Podlehnik? Ja, vsekakor. Vete, Podlehnik je bila dolina miru, bi lahko imenovali pred letom 70, ko se je zgradila ta glavna cesta. Do takrat smo bili dejansko sredi lepega in mirnega okolja. Takrat nam je to pot, ki vidimo, da seveda je naravna gravitacijska pot potovanja iz severa na jug, dejansko vsilila država, lahko bi izbrali tudi nekoliko manj obremenjujočo varianto, ki bi je pobočna za samo okolje, ampak seveda takrat se je gledalo tudi danes, predvsem na stroške in ta varianta je bila po vseh študijah najcenejša in je bila tudi zgrajena. Kot sem pa rekel, poslovna priložnost pa je in mi jo moramo znati izkoristiti. Jaz upam, da jo bomo. Tudi v prostorskih načrtih smo si že zagotovili, da bo ravno na tej lokaciji tudi izhod iz avtoceste, kar pomeni seveda to, da bodo vsi tisti, ki bodo tukaj potovali, lahko dejansko izstopali v samo središče občine kot turiste ali more biti gospodarstveniki. Tukaj so razvojne cone, ki jih moramo ob prejemu in komunalno urediti. Nekaj že imamo, kanalizacija je že zgrajena, tako da treba samo še dogovoriti in poiskati primerne investitorje, ki bodo tudi videli na tem področju poslovno priložnost, da bodo lahko izrabili to, kar nam seveda avtocesta prinaša, to pa je veliko, veliko potnikov, tako osebnih, kot tudi tovornega prometa in vsi ti potujejo z namenom, da se nekje ustavijo in dejansko od Dunaja do sem ni kaj pametnega za ustaviti, ni kaj pametnega za prespati, tudi za pojesti so samo te avtocestna počivališča in vidimo, da bi lahko ravno na tem mestu izvabili vse te silne trume popotnikov v občino Podlehnik, v naše Haloze in tudi iz tega avtocestnega priključka promovirali naše lokalne pridelovalce, tako kmetijskih pridelkov kot predvsem vin, ki so na našem področju dobra in znana in seveda to pomeni določen razvoj tudi za lokalno skupnost in vse tiste, ki bodo
tukaj ostajali ali pa morda celo prihajali, saj Podlehnik za izgradnjo avtoceste postaja bližji večjim mestom, kar pa seveda je pomembno za tiste, ki se odločajo, da bodo tukaj bivali, kajti službe pa vemo, kje so, da niso na teh lokacijah, ampak se treba nekam odpeljati in avtocestni priključek nam zagotavlja hiter dostop. Pa nova delovna mesta verjetno. Seveda nova delovna mesta pa pričakujemo, kajti kot sem rekel, avtocestni priključki so in razvojne cone so načrtovane, rabimo samo investitorje, tako da jih vljudno vabim, da se oglasijo pri nas, kajti tukaj se da tudi zaslužiti. Kaj na koncu reči hvala in vse dobro? Hvala seveda tudi vam, ki predvsem Darso in vsem tistim, ki tukaj izvajajo ta dela in seveda zaželijo, da čim prej in čim bolj mirno zgradimo ta objekt, da ga bomo lahko potem vsi skupaj uporabljali. Hvala lepa še enkrat. Mi pa se vidimo čez te dni. Srečno.